Druge države in civilizacije, drugi običaji. Medtem ko se je večina narodov sveta poenotila in praznuje novo leto 1. januarja, pa obstajajo nekatere izjeme. Gre predvsem za razlike v koledarjih oziroma v dnevih, ki jih v različnih delih sveta preštevajo na drugačne načine. Tako je tudi v Aziji, kjer bodo kmalu praznovali kitajsko novo leto, ki bo letos v znamenju zmaja. Zame osebno zmaj simbolizira spremembe, saj so pretekla leta za nas bila precej nemirna. Zato upam, da bomo letos deležni nekaj sreče. V Maleziji se trume domačinov, kakor tudi tujcev, med katerimi je veliko turistov, zgrinjajo v budistični tempel Dongzen v obalnem mestu Jinjarom. Razlog leži v prižiganju lantern, ki na sam dan kitajskega novega leta poskrbijo za slepečo svetlobno predstavo različnih barv, a samo enim motivom – zmajem. Tempel krasijo neštete skulpture zmajev iz različnih materialov in barv, kar je prava paša za oči. The Chinese tradition is the end of the year. Kitajska tradicija ob koncu starega in v začetku novega leta je, da se ljudje zberejo v templju na molitvi v upanju, da bo prihajajoče leto boljše od preteklega. V templju se priporočijo Budi ter se ogledajo čudoviti cvetlični festival z lanternami. Družine so srečne, sam festival pa poteka že 20 let. V veselem pričakovanju pa so tudi na Tajvanu, kjer ljudje v ozkih starih mestnih ulicah opravljajo še zadnje praznične nakupe. Popraševanja je veliko, za med pa gredo priložnostni pomladanski verzi, s katerimi se Tajvanci po tradiciji ubranijo zlih duhov. Letos bo leto Čiačeng, leto zelenega zmaja, ki ima močno energijo. Ljudje lahko izkoristijo to leto za dejavnosti, kot je nabiranje bogatstva, kar bo zelo dobro. In ponudba je resnično velika. Otroci se najbolj veselijo raznobarvnih slaščic, na praznično obloženi mizi pa ne smejo manjkati niti tradicionalne dobrote, kot so hrustljavi riževi napihnjenci s sezamom in sončnična semena. Za vsak okus se bo torej nekaj našlo, zagotovo pa nihče ne bo ostal lačen.